Babi, kako se začne vojna? Kako se začne vojna? Začne se nenadoma. Vse se zgodi naenkrat. Ne vem. Vojna se ne najavi. Vedno te preseneti. Čeprav opozarja nase iz minute v minuto. To je ena tako grda reč, da preseneti vsakogar. Pa naj si še tako misli, da ve, kako bo prišla. Ko pride, preseneti, verjemi mi. Kljub drugi svetovni vojni, ki so jo pametni ljudje označili s številko, ker so seveda vedeli, da ne bo zadnja, so povojne generacije živele v prepričanju, da so z vojnami opravile. Ljudje so bili uspavani s 50-letno pravljico o bratstvu in enotnosti. Verjeli so ji, kajti bilo je nemogoče, da bi prijatelj streljal na prijatelja. A v četrtek 27. junija leta 1991 se je izkazalo, da je to mogoče, da je pravzaprav čisto enostavno, da bodo tudi po največji svetovni moriji rojeni ljudje morda že malce naveličani velikih partizanskih zgodb in še večjih partizanskih filmov spoznali pravo, resnično, umazano vojno. Pred svojim pragom. Iztoka Vardjana, rojenega leta 1971, je vojna ujela v Novi Gorici, kjer je služil vojaški rok v jugoslovanski armadi. Na dan osamosvojitve je bil dežuren. Teleprinter je vso noč bruhal ogromne količine papirja in samo sklepal je, da to ne pomeni nič dobrega. V Karavli je vladalo napeto stanje. Nobenih informacij, kaj se je dogajalo zunaj Karavle, po Sloveniji ni bilo. Časopisa nismo dobivali, televizije nismo mogli gledati, tako da smo bili prepuščeni sami sebi. Poveljnik, ki je prišel na novo na mesto poveljnika Karavle, je bil zelo strog in glede na njegovo obnašanje in dogajanje smo vojaki dojeli, da se tudi ne misli predati. Zdaj, od samega začetka sem načrtoval pobeg iz Karavle, vendar nekako nisem mogel najti pravega načina, kdaj in kje pobegniti. Ko so začeli krog vojašnice obkoljevati vojaki v maskernih uniformah, kasneje se je izkazalo, da gre to za vojake Teritorialne obrambe Slovenije, smo vojaki, oziroma sam še najbolj v vojašnici začel razmišljati, da mogoče so pa to le vojaki NATO pakta, kot so nam razlagali vojaški poveljniki. Moji prijatelji so mislili, da nas je NATO pakt res napadel, sam pri sebi pa sem si dejal in mislil, da je NATO pakt oziroma Amerika prišla pomagati vojski Sloveniji. Po vsem mestu je odmevala pesem, pokale so petarde. Njegovi sonarodnjaki so proslavljali odcepitev, sam pa je bil na nasprotni strani. Ko sem se odločil, da bom pobegnil, sem spakiral svoje stvari, pripravil sem orožje, naredil plan pobega, vendar ko je prišlo ta ključni trenutek pobega, to ni bilo tako enostavno, kot sem si sam zamislil. S sabo sem vzel samo vojaški nož in bombo, ki sem jo našel v stražnici. Ko sem prišel do psa, je pes začel cviliti, ker je smatral, da je čas za odhod na mejo, za obhod državne meje. V sosednjem rovu od psa, na oddaljenosti približno 10-15 metrov, je sedel vojak, kateremu nisem zaupal. Po narodnosti je bil Makedonec. Mogoče niti ne bi streljal na mene iz sovraštva, ampak zaradi strahu, ker v Karavli je vladal strah. Potem sem preskočil ograjo in začel po železniški progi bežati v neznano. V tistem trenutku sem šele začutil, kaj sem storil. Da sem pobegnil iz vojske, da sem lahko obsojen za dezerterstvo.
V tistem trenutku mi je prišla na misel, da bi mogoče aktiviral oziroma usposobil bombo, ki sem jo imel s sabo. Bomba je bila spravljena v zeleni škatlici in ko sem odvrgel to škatlo, se mi je zdelo, kot da je bombo že razneslo. Ko sem tekel po železniških progih, so moji koraki v noči odmevali, kot bi bilo za mano, kot bi me lovilo 100 vojakov. Bal se je, na koga bo naletel. Povsem izoliran od vseh novic, ni mogel vedeti, da so se prav vsi Slovenci postavili na isto stran. Iztok Vardjan je prebegnil k teritorialni obrambi in nadaljeval služenje vojaškega roka v slovenski uniformi. Danes je uspešen podjetnik, poročen, oče majhnega Jana. Tesnobe se spomni, vonja smrti. Spomni se upan skozi stoletja poglej, kako dehtijo cvetovi davnih sanj. Piše na spomenik padlim v vojni za Slovenijo na ljubljanskih Žalah. Marko Praznik, letnik 71, je služil vojsko v Varaždinu, v oklepnem bataljonu kot voznik tovornjaka. V tistem času je bila to največja kasarna v tistem delu Hrvaške in je pokrivala tromejo Madžarska, Slovenija, Avstrija. Bil je v vojaški koloni polkovnika Popova, ki je pustošila po Gornji Radgoni. Kolona se je ustavila, nisem videl točno, kaj se dogaja, ampak nekje od odspredaj sem zaslišal pokanje, grmenje. Z oficerjem v avtomobilu, v kamionu se spogledava. Videl sem, da gre zadeva za res. Z njegovih oči sem razbral, da je tudi prestrašen zelo in da ni vedel, kaj bi naredil. Mislim, da sem je tudi malo bal, ker sem bil pač Slovenec in ni vedel, kako bom odreagiral na te stvari. Kar naenkrat zaslišim rafal, razbije se okno kamiona, pokadi se bel dim v kamionu. Nagonsko pritisnem na kljuko od vrat, skočim iz kamiona, ležim v grabnu, čez nekaj časa odpre vrata in mi pravi, ni nič, se meni najbrž pištola sprožila. Ves jezen se vrnem nazaj v kamion, se usedem na sedež, si mislim, lega norca zmešnega in mu rečem, ne igrajte se s pištolo. Ves začuden gleda tisto pištolo, vrača sem in tja, ne ve, od kje se kadi, ker v kabini se je vse zakadilo, tudi okno desno se je razbilo. Se popravim na sedež, malo nazaj ga pogledam z profila, v tistem zagledam kapljice po vratu, zaslišim rafal in v zgornjem delu vrata kar naenkrat vame buši kri njegova. Pade na mene, v tistem trenutku pa jaz spet avtomatsko po kljuki vrat, spet izskočim iz kamiona in se spet nazaj vrnem v graben. Nekaj dolgih trenutkov se ni niti premaknil. Potreboval je nekaj časa, da je dojel, kaj je doživel. Častnikova desna roka je omahnila prek sedeža, z mrtvimi očmi je bolščal v jasno nebo. Kri je počasi kapljala na umazano stopnico in naprej na segret asfalt, kjer se je zlivala v čedalje večjo mlakužo. Plazil sem se po grabnu, tako kot še nikoli prej, ker se mi nikoli tudi ni bilo treba kot šoferju. Sem ozeri, bom rekel po domači, krivine hvatil, kar se tega tiče. Bal sem se. Hkrati sem pa tudi razmišljal, kako bi prebegnil teritorialcem, ko sem vedel, da so v hiši zraven, ob živi meji. Bil pa je problem v tem, da sem bil v uniformi in da bi mogoče mislili, da ne vem, da jih bom napadal ali pa karkoli. Nisem vedel, na kakšen način imam povem, da sem Slovenc. Dal sem kapo dol in jo skril živo mejo, ampak še vedno sem se spomnil stavka, ko mi je en Srb v kasarni rekel, da če bo poskušal katero od nas Slovencev zbežati, da nas bo ustrelil v hrbet, pa naj bo to kdorkoli.
Šele čez nekaj časa sem opazil na roki, da sem ranjen, ker od samega šoka tega prej nisem opazil. Roka se mi je tresla in enostavno nisem vedel kaj, čeprav bolečine enostavno nisem čutil. Odnesli so ga v vojaško reševalno vozilo. Eksplozije so bile vse močnejše, streljanje pa ni več niti za hip ponehalo. Zdravnik, poročnik po činu, mu je rekel, da jih čuva znamenje Rdečega križa, kar da je bolj varno kot tankovski oklep. Švigali so metki, ampak niti eden pa ni zadev rešilnega kamiona, kar se mi zdelo izredno fair, tudi od naših teritorialcev. Iz obupa je nekako oficer rekel, da se zapeljemo kar v civilno bolnico. Takoj sem seveda podpisal pogodbo oziroma pristop teritorialni obrambi. Hkrati pa sem dobil kar nekako eno jezo do takratne JLA, ker nas je take mlade fante porinila nekako v to vojno. Enostavno mislim, da nismo bili pripravljeni veliko premladi za tako vojno oziroma za tako situacijo. Marko Praznik je, ko je prišel iz bolnišnice, odslužil manjkajoči vojaški rok v Slovenski vojski in je danes poročen. Ima sinka Janžeta. General Adžič je o naši vojni, ko se je jugosoldateska že morala umakniti, pobegniti, posmehljivo dejal, da je sploh ni bilo. Da več žrtev zahteva običajno trčenje 2 avtobusov, a se je krepko zmotil. V tej vojni smo sodelovali vsi. Teritorialci, tedaj še miličniki, vozniki tovornjakov, delavci, zdravniki, politiki, učitelji, vsi povsem običajni ljudje, za katere si nihče nikoli ne bi mislil, da se bodo uprli. A so se. Iztok Zorko se je rodil leta 1966 in je bil v teritorialno obrambo vpoklican 10 dni pred začetkom vojne, kot navaden vojak, pripadnik jurišnega voda. Imel je že 3 leta staro hčerkico. Na to mesto smo prišli ob 3 zjutraj in se najprej postrojili tale pred tem mostom. Potem smo pa dobili komando, da naredimo barikado na avtocesti. Šli smo tukaj dol in začeli ustavljati promet. Najprej vse po vrsti, kasneje pa so prišli policaji in so spustili naprej osebne avtomobile, tako da je v barikadi ostali samo kamioni. Bili smo v jugoslovanskih uniformah z znaki teritorialne obrambe. Ponoči je padal mrzel, prav nič poletni dež. Ležali so po tleh in se trudili čim manj premikati, da se mokre srajce ne bi dotikale hrbtov. Črv dvoma o lastni pripravljenosti se je naselil v mlade in neizkušene fante, ki v vsem svojem življenju niso ustrelili proti človeku. Po tistem smo zasedli položaje, ulegli smo se na travnik nad avtocesto in nekje okrog 10 sem videl 2 soborca, ki sta šla dol proti avtocesti z Arenbrusi. Takrat smo že vsi vedeli, da se bo začelo. In naenkrat je počlo 2-krat, videl sem samo, da se je pred bovi pokadilo, da je
vendar nekega učinka ni bilo. Mogoče se zdaj zdi vse skupaj smešno, ampak takrat je bil streljati na jugoslovansko armado skoraj samomor. Stvari so prišle tako daleč, da umika ni bilo več. Tiste barikade ni mogel več noben odstraniti. Stvari so bile že v bistvu tako daleč, da je bilo streljanje logična posledica vsega. Ko so počela tista dva Armbrusa, smo mi odprli ogenj in streljali kakšnih 10-15 sekund, v tistem se je pa slišalo strahotno pokanje od spod. Gor je priletelo ogromen tistega svinca, zažvižgal, zasmrdel. Zraven je bila hiša, videl sem, da se je streha razkrila, da je začelo čez stene leteti krogle in sem samo odložil puško in zabil glavo v zemljo. Zraven pa sem gledal telegraf štango, ki je bila mogoče 2-3 metre stran in gledal, kako leti vanjo, in me je bil en strah, da se bo vse skupaj podrlo in da me bo elektrika ubila. Ko si začel razmišljati, kaj bom jaz tukaj, kako se bo, pol je bilo pa dejstvo, pokalo je, zdaj je treba pa tukaj živ ven prideti. Zdaj pa ni več kakšne dosti filozofije. Da če streljamo ali pa ne, da jih v bistvu samo dražimo, ker kakor smo mi začeli streljati, ko so oni nazaj vrnili, naših pušk ni bilo slišati. To je nekaj poklalo, ono je pa grmelo. Ne? No, ko se je samo streljanje začelo, ko sem pogledal, sem videl, da tam okoli mosta in na travniku, da je cela masa ljudi, ki to gleda in pomislil sem, da je nekaj tazga v enem fejn zanimivem gledališču. Da mi tam streljamo ena drugega, en pa to fino lepo stranka sedi, pije pier pa gleda. Iztok Zorko je danes zaposlen na novomeški komunali. Njegova hčerka pa je dobila še sestrico. Vojna vedno in povsod zahteva žrtve. Ko je potrkala pri nas, smo se Slovenci branili in obranili. Tudi za ceno človeških življenj. V vojni za Slovenijo je imela slovenska stran 36 mrtvih in 182 ranjenih. Jugoslovanska ljudska armada 42 mrtvih in 146 ranjenih. Ubitih pa je bilo tudi 12 tujih državljanov. Zoran Leko se je rodil leta 1958. 91. leta je bil samostojni podjetnik. Miran Kumer pa je letnik 65 in je v življenju počel že marsikaj. V vojni sta oba sodelovala kot navadna vojaka, pripadnika teritorialne obrambe. Bila sta med redkimi, ki so na Medvedjeku spali na toplem in suhem, v kombiju, ki je bil ujet v barikadi. Spala sta manj kot 100 metrov oddaljena od najbližjega protiletalskega oklepnika. Zbudila sta se 15 minut do 10, ko se je na majhno slovensko vasico Medvedjek spustil pekel. Mi smo mislili, to bo normalno, bo šlo to čez, zadeva se bo pomirila, zmenili se bodo, ne? Vojska bo pa šla, kamor bo pa šla, ne? Nismo pa niti na kraj misli nam ni bilo, da se bo nekaj zgodilo, da bo vojna, ne? Prava vojna. Tako da, ko se je pa začelo, je bilo pa dosti hudo. Ne? Streljanje se je začelo nekje ob 15 do 10, nekaj tazga je bila ura. To je bil, mislim, sam prvi občutek pri prvem strelu je bil dosti tak tesnoben. Grozna panika, ne? Ja, dosti velika panika je bila. Mi da so ležala v kombiju
metki so frčali na vse strani, ulegla sva se čist priljubila na dno kombija. Sam ta občutek, kad ti metki letijo okrog ušesa, glih niso prijetni, ena groza, živa. Kaj narediti v tistem trenutku, ne? Takoj ven iz kombija, zaradi tega, ker smo prav slišali, kako metek luk na kombi. Grozen občutek. Bili so trenutki panike in strahu, ne? Kam, kdaj, hitro ali kako, ne? No in v enih parih sekundah je odločitev pala, skočila smo čez stranska vrata ven in za prvo smreko, ki se je tam najdla več, ne? Samo pole, ne, ko se umiriš, ko ti situacija postane jasna, kaj se dogaja, ne, in vse. No, pole si že pripravljen braniti sam sebe, ne, in streljati nazaj in vse, ne. Samo to traja, zdaj enim pride prej, drugim malo kasneje, ne. Vrnil sem ene 2 rafala, sem vrnil nazaj, samo kljub temu, ne, ko razmišljaš o gnjeni moči ene in druge strani, ne, ti še zmeraj noter ti je, te stiska, ne, pa strah te je kljub temu, ne. Strah je treba ves čas streljanja, ne. Kakor je bilo streljanje iz bobov, to je letelo na vse strani, ne. Metke si slišal, ko osa, ki ti pride okrog glave, ne, zng, ne, mislim, obup, ne. Udarna moč kolone je bila gromozanska. Topovske cevi so dobesedno bruhale ogenj. Glavni udar je bil namenjen skupini hiš nad cesto, kjer so se zadrževali poveljniki in imeli svoj štab. Nekaj osebnih avtomobilov je bilo takoj uničenih, zaradi silovitosti 20-milimetrskih protiletalskih izstrelkov pa se je zdelo, da se je vnela tudi še neometana hiša. Ko so nehali streljati, mi smo bili še zmeraj na položaju gor, mogoče ene 150 metrov stran od bovov. Takrat je strah pojenjal. Ni bilo take panike, ne, pa začne človek razmišljati, kaj, kako, kam jet, kaj narediti. No, in to je mogoče trajalo, kaj se vem, človek zgubi občutek za čas. Ne veš, koliko je časa menilo, ali je to 5 minut, ali je to 2 ure, ali je to 1 ura. Ne vem, ne. Meni se je zdelo dolgo, cela večnost, ne. Kristalno jasno nam je pol ratalo, da so avioni prišli. Prva 2 aviona, ki sta prišla v nizkem preletu, tu sta bila 2 jastreba, takrat je bilo kristalno jasno, da v bistvu prava vojna se je v bistvu začela. Pa, ko prideš v eno tako situacijo, pa vidiš, da glih nisi, ne vem, kakšen frajer, ne, ki zaslišiš ti to pokanje, ta peklenski truš, ki se dogaja okrog tebe, ne, takrat pa malo cvikneš, ne. Zoran Leko je takoj po vojni slekel uniformo, danes dela kot snemalec v zasebnem studiu. Vsi so ponosni na vojaško uniformo in na stvari, ki vse to spremljajo, ne. Samo ko pa pride do ene take kritične situacije, ne, pa vsega malo stisne, ne. Miran Kumer je po vojni zamenjal kar nekaj zaposlitev in potoval po svetu. Danes živi v Sloveniji. Jugogenerali so se o Slovencih krepko zmotili. Prav vsak je pristavil svoj kamenček v mozaik imenovan Neodvisna Republika Slovenija, čeprav je bilo marsikoga pošteno strah. Ker vojna je namreč takšna, da zahteva tudi človeška življenja. Borut Vogrinec, rojen leta 1971, je 91. leta služil vojaški rok v jugoslovanski armadi. 3 meseci urjenja pehotnih veščin so mu hitro minili, nato so ga poslali v Belo cerkev, kjer se je mesec dni učil za voznika tovornjaka. Ko se je začela vojna, je bil v koloni, ki je iz Beograda krenila proti Sloveniji. Da je vojna, sem izvedel po telefonskem razgovoru z mamo.
prvo zelo šokiran, nisem sploh verjel, ali je to res ali ni. Prav, da je ulice polno vojaških vozil, avioni preletavajo, sem umolknil. Nisem vedel, kaj naj odgovorim. Nisem vedel, kaj naredim v bistvu jaz, oziroma služim vojsko JLA, napadamo Slovenijo, družino, prijatelje. Enostavno smo vsi prijatelji, Slovenci, kateri smo bili v kasarni, razmišljali o pobegu. Kot pripadnik inženirske enote je zapeljal iz vojašnice, ko je ura kazala že skoraj 4. zjutraj. Ob cesti se je razprostirala nekaj kilometrov dolga kača neprespanih, vendar navdušenih ljudi, ki so jim veselo, vzhičeno mahali. Kot mrzla prha ga je obšlo, da gre nadlasten narod. Pobegniti pa ni mogel. Stalne grožnje četnikov, kaj pač mi Slovenci delamo tukaj v bistvu med njimi, ne? Tako da se je v nas porodil kar en strah. Ne? Stalno so bile neke grožnje, kako nas sploh ni nas strah spati, lahko nas zakoljejo po noč. Tako da smo začeli s prijateljem Matjažem začeli razmišljati o begu. Z Matjažem sva prišla na železniško postajo v Beograd, kmalu zatem nas je ustavila vojna policija, poprašala po dokumentih, kaj delava tam. V glavnem, preverili so našo identiteto, pač povedali so, pred nas sva mogla, s kje sva zbežala. Zatem so nas preselili v našo v bistvu prvotno kasarno v zapor. Čim smo prišla tja, ena zelo majhna soba, v bistvu 10 jih je bilo že noter, soba 3x2 metra, skratka zelo stisnjeno je bilo. V bistvu tam smo, cele dneve smo bili noter, ne vem, približno kakšen teden. Eno majhno okno je bilo, ena rešetka, ki se spominjam, drugače pa same visoke bele stene. Boruta Vogrinca, ki je danes samostojen podjetnik, so iz zapora izpustili šele, ko je predsedstvo Jugoslavije podpisalo odlok o izpustitvi vseh zaprtih vojakov slovenske narodnosti in se je domov vrnil med zadnjimi. Na Brnik je priletel z letalom. Zmaga v vojni za Slovenijo je bila vojaška. Slovensko samostojnost sta z orožjem obranili slovenska vojska in policija ter omogočili uspešno politično in mednarodno diplomatsko dejavnost za dokončanje vojne. Odločilni sta bili slovenska strategija in taktika. V primerjavi s poznejšim dogajanjem na Hrvaškem in v Bosni je bil v Sloveniji napadalec ogrožen povsod, kar mu je onemogočalo koncentracijo sil tam, kjer bi hotel imeti pobudo. Je previsok, reka pregloboka, preširoko je nebo. Zakopal bom obljube, izdal se ideale, zvezdica na kamnu. Radomira Malinoviča, letnik 65, so prvič upoklicali na orožne vaje teritorialne obrambe sredi maja, 2 dni prednji je enota jugoslovanske armade z oklepniki obkolila 710. učni center teritorialne obrambe. Bil je v enoti, ki se je z oklepnimi vozili prva srečala v pogancih. Mene je prvi šus, ki je usekalo, ne, jaz mislim, da je prvo, kar je pritisnilo, da je mogel biti en RB, ne, ročni vlacač, ki se mu reče, da je mogel z naše strani preleteti, ne. Tako da v bistvu mene tisti prvi pok dvignil 1,5 metra sigurno v zrak, ne. In v tistem, ki je usekalo, razmišljaš, pač zgodilo se je, ne, in razmišljaš, kam se zdaj umakniti, ne, kam. Rad bi pa tu povedal, da mi nismo bili obveščeni, kakšno moč predstavlja ta bov, ne. To je 3-cevni, ki ima 23 mm, to je ogromna ognjena moč, mi nismo vedeli, ne, kaj ćemo delati, ne. Ker
eno je, ker si ti na strelišču, drugo je pa, ker doživiš to, da proti tebi, recimo 23, ki je usekala zraven tebe, ti si imel občutek, da ti je pol metra v zrak, da je to neko zemlje dvigalno, ne. Mogoče se pa da kaj narediti, čeprav s tisto, bi rekel jaz po moje, pihalico, no, s tistem avtomatom na tako ognjeno moč, to je, ne vem, kot da bi šel se v slonom vleč štrike, vsak na eno stran, ne vem, mislim, to je neprimerljivo, ne. Samohodni mehanizirani divizion protizračne obrambe, ki je bil blokiran na Medvedjeku, so sestavljala spremljevalna vozila in 12 oklepnikov, v katerih je bilo okoli 85 mož. Topovi so predstavljali izredno ognjeno moč in so takoj ranili nekaj teritorialcev. Prileti ranjen sem, ne, in pogledaš človeka, ne, z odprto rano na prsih, krvi ni bilo, ne, in pol se sprašuješ, kako ranjen, ne, kje je kri. V tistem smo ga položili na tla, ne, hotel smo tole poviti, ne, ker čez uniformo, kar smo imeli, sicer tega materiala nismo imeli dosti, ne. Mi smo mu gor povijali, ne, ti smo videli, ta silo je jamral pa recimo za noge imel prestreljeno 2-krat pa debelo meso, ne. V bistvu še tista rana najmanj, ne, in takrat doživiš en šok, zdaj se gre pa zares, ne. Imamo pa ranjene, ne. Pač, zmenili smo se, rekli smo, izstreljeni so bili 3 armbrustli, nimamo več kaj, da se določeni del enote umakne, ne. In ko se ta enota umaknila, ta določeni del, da sem bil v aviaciji, v prejšnji jugoslovanski vojski, tako da pozno slišiš zvok, ki ti je znan. In takrat, ko sem slišal še zvok aviona, ne, pol, ne vem, meni se je takrat zgodilo, recimo, da sem nos pritisnil v zemljo in mi je mogoče v 10 sekundah šel cel življenjepis čez glavo. Kaj sem jaz komu naredil, kaj sem jaz počel. Spomnil sem se ljudi, ki se jih mogoče v življenju nikoli več ne bom. V tistih mogoče 5-10 sekundah sem se spomnil ljudi, ogromno stvari. Potem se je dogajal pa umik, recimo bil je zanimiv, kaj je en avion predstavljal strah, ki te živiš, neko bombardiranje, ne. Ko smo se umikali po hosti, to je en je zavpil avioni, mislim, to je recimo 60 ljudi je bilo, ne vem, v delčku sekunde je bilo na tleh, ne. Recimo, tukaj ti v podzavest pride zvok aviona, da je vse, kar je malo zašumelo, se ti je zdelo, to je pa avion, ne. Tako da v bistvu, mogoče smo kilometer hodili 1 uro, ne. Danes je Radomir Malinovič poročen in uspešen samostojni podjetnik. Vojna za samostojno Slovenijo se je uradno končala 7. julija s sprejemom Brionske deklaracije, čisto zares pa 26. oktobra leta 1991, ko je ozemlje Slovenije zapustil še zadnji vojak jugoslovanske armade in je bila tako Republika Slovenija prvič v zgodovini brez tujega vojaka na svojem ozemlju. Breg je previsok, reka pregloboka, preširoko je nebo, zakopal bom obljube, izdal vse ideale, zvezdica na kamnu, naj bo vaš spomin, noče biti heroj. Matej Cirkelbach, rojen leta 1965, je bil leta 1991 zaposlen v zdravstvenem domu Novo mesto kot medicinski tehnik. Za pogum prestopil bom ta breg, preplaval reko, preletel nebo in v dlani ti zaspal breg je previsok. Zdaj nas smo dobili prošnjo, da gremo iskat ranjence v te oklepna vozila, ki so bili v obroču. In normalno mi smo šli. Torej, ko smo prišli na to lokacijo, smo šli z nosili dol v dolino po tem mehnem bregu, ki je tukaj prikazan dol, in smo pogledali, kakšna situacija je. Bili so 3 ranjenci in 1 mrtev. Tisti mrtev vojak, se spomnim, je bil vojak albanske narodnosti. Za sovraštvo rojen sem za sanje, za ljubezen, za pogum, prestopil bom ta breg, preplaval reko,
prišli potem not v ta obroč med jugoslovansko vojsko, so dobili tudi enega poškodovanca, ki je imel nogo imobilizirano s puško. Puška je bila čisto po stari vojaški doktrini imobilizirana s pasom iz hlač. To pomeni, da je bil vojak normalno tudi preskačen in držal z eno roko, si je zadržal hlače gor, da mu niso dol padle. In ko smo ga dali na nosila, smo začeli normalno odvijati, ta pas dol, hlače gor, potegnemo in jaz takrat v bistvu sem bil še zmeraj šokiran od tistega prejšnjega napada, bombnega. Odvijem nogo, vidim strelno rano v golenici, strelno nič kaj posebnega, pač vhodna in izhodna rana. Pogledam dol noge, prste, gledam, štejem, vidim 6 prstov. Glede na to, da sem bil šokiran, niti nisem mogel razmišljati, je to kakšna genetika in tako naprej, dedno zadeva, ampak enostavno fant je imel 6 prstov. In jaz sem mislil v tistem šoku, da sem čist zmešan že, kako je možno 6. To je ena anekdota, ki se še zdaj, če se spomnim, se nasmejem, kako sem bil takrat šokiran in sem tiste prste štel in nikakor preštel. Pa še nekaj, dobili smo puško za našo vojsko, ne, to je to. Je previsok, reka pregloboka, preširoko je nebo, zakopal bom obljubil. Ko smo se začeli transportirati te ponesrečence v naše reševalno vozilo, smo zaslišali hrup vojaških letal, ki so se bližali. In normalno tiste letala so leteli v našo smer in vsi smo bili nekje prestrašeni. In se spomnim se enega oficerja te jugovojske, ki je rekel, ne bojte se, to so naši. Matej ga je že hotel vprašati, čigavi naši prihajajo in kdo od njih naj se ne boji in ali piloti od zgoraj vidijo, kateri je njihov in kateri je naš, a se je raje posvetil ranjencem. Sobota ni več kot je bila, ni več pričakovanja. Le hladna soba in lep spomin in davno uvela roža. Minilo je že mnogo let, zadnjič. Mi smo pač delali svoj posel naprej. Kar naenkrat, ko so se pa te letala približale zelo blizu, je pa zavpil en poveljnik, mislim, da bi rekel, zatvarjaj poklopce. In takrat so se tisti, se spomnim, vsi slišali v tisti tišini, pa hrupu zraven avionov zaprti tisti pokrovi teh oklepnih vozil. In takrat sem zaslišal pok, ker so izgleda iz letala so začeli streljati po bregu navzgor. Verjetno so ciljali teritorialno obrambo, ki sicer več tam ni bilo. In jaz sem se normalno legel zraven tistega vozila, bilo mi je strah. Spomnim se, da je tudi eno drevo je čisto zraven mene padlo, to sem kasneje opazil. In v tistem smrtnem strahu se edino spomnim to, da sem razmišljal, niti ne toliko sebi, jaz sem mislil, da je to nekaj napaka, da se to nekaj dogaja tako. Tako da tisti, ki je bil ranjen, je bil srečen, da je bil ranjen. Tega se spomnim, toliko vozilu, ko smo se pogovarjali. Sem te konc, ne. Matej Cirkelbach je danes poročen, oče 2 sinov, Lana in Maja, zaposlen pa je v Slovenski vojski. V ambulanti dela kot bolničar. Vojna za samostojno Slovenijo je trajala samo 10 dni. Na srečo. A to v ničemer ne zmanjša prispevka vseh, ki so kakorkoli sodelovali pri osamosvojitvi, tudi in predvsem malih ljudi, o katerih pripovedujejo zgodbe in živi spomini. Ki so se v negotovost podali z eno samo mislijo: obraniti lastno ognjišče, lastno državo in lastne sanje. Dekle, pobožaj me v slovo, naj začutim tvojo dlan, naj mi solze tečejo, naj raztrga se srce. Dekle, pobožaj me v slovo, naj začutim